to také má hrubý. Takže to je jádru, že je hrán. Sera, non puoi commentare su questo. Thank you.
Republike Slovenije Borut Pahor, ki bo svečano podpisal predlog za kandidata dr. Mira Cerarja za predsednika vlade Republike Slovenije. Dobar dan. Spoštovane gospe in gospodje, danes, v torek 19. avgusta, pošiljam Državnemu zboru Republike Slovenije predlog kandidata za predsednika vlade. Za novega predsednika vlade predlagam dr. Mira Cerarja. Svojo odločitev utemeljujem z naslednjimi razlogi. Prvič, dr. Miro Cerar predseduje stranki, ki je na letošnjih predčasnih parlamentarnih volitvah prepričljivo zmagala. Poleg tega je celo zelo površni opazovalec volitev lahko zlahka opazil, da je v veliki meri ta stranka zmagala po osebni zaslugi njenega predsednika. Drugič, dr. Mira Cerarja predlagam za novega predsednika vlade po opravljenih posvetih z vodji vseh poslanskih skupin, zastopanih v novi sestavi Državnega zbora. Na podlagi zelo temeljitih pogovorov z vodji poslanskih skupin lahko brez utemeljenega dvoma ugotovim, da dr. Miro Cerar uživa potrebno podporo za izvolitev na položaj predsednika vlade Republike Slovenije. Tretjič. Dr. Mira Cerarja predlagam za novega predsednika vlade zato, ker me prepričuje njegova osebna predanost in osredotočenost na naloge, ki ga čakajo s prevzemom odgovornosti predsednika vlade. Ocenjujem, da bo to zahtevno dolžnost opravljal vestno in uspešno. Spoštovani gospod kandidat za predsednika vlade, spoštovane gospe in gospodje. Slovenija potrebuje vlado, ki bo sposobna izvesti praktične ukrepe in strukturne, torej korenitejše spremembe za modernizacijo naše družbe in države. Slovenija, glede tega, v zadnjem obdobju zaostaja bolj, kot so nam na voljo naravne danosti, pridnost in talent naših ljudi. S pravimi ukrepi je mogoče v naslednjih letih to zaostajanje odpraviti in dati Sloveniji nov razvojni zagon. K temu bi lahko v mnogočem prispevalo zavedanje o naslednjih treh stvarih. Prvič, definicija konca krize ne pomeni ponovno vzpostavitev razmer, ki so bile v svetu in pri nas doma pred njo. Deloma lahko rečemo temu hvala Bogu, saj so nas prav te pahnile v surove gospodarske, socialne in politične preizkušnje. Konec krize definira vzpostavitev spremenjenih razmer, ko bo že mogoče z veliko gotovostjo prepoznati znanilce zdrave gospodarske rasti in socialne povezanosti. Nova vlada dr. Mira Cerarja ima naposled po treh vladah od začetka krize pred 5 leti. Krize svetovnih in domačih razmer. Realne možnosti za okrevanje družbe in države. Drugič. Slovenci smo bili na začetku izgradnje svoje lastne države preveč prepričani v samoumevnost našega uspeha.
Na druge narode in države v tranziciji, torej na primerljive, smo tedaj gledali za nepotrebno in slabo vzvišenostjo. Kriza nas je glede tega spravila na realna tla. Uspešni in ugledni bomo toliko, kolikor si bomo svojim znanjem in delom vsakič znova zaslužili. Zdaj je čas, da ne precenjujemo sami sebe, da se tudi ne podcenjujemo, temveč da damo realnim potencialom, ki jih imamo, vso spodbudo. Nova vlada dr. Mira Cerarja ima realne možnosti, da se v času njenega mandata okrepi ugled države navznoter in Slovenije navzven. In tretjič. Nova vlada dr. Mira Cerarja po mojem mnenju vse to lahko doseže edino za premišljeno, odločno in pogumno kombinacijo praktičnih ukrepov in korenitejših, torej strukturnih sprememb za prenovo države in družbe. Pri tem je moj poudarek danes na neizogibnosti konkretnejših in korenitejših sprememb. Brez njih to lahko vidimo na osnovi rezultatov 5 let, ne bo želenih rezultatov. Glede tega v Sloveniji še ni potrebnega soglasja in vlada dr. Mira Cerarja ima za eno od prvih nalog, da se za to soglasje tudi potrudi. Novo vlado čaka težka, a neodložljiva naloga, da zastavi jasno smer sprememb. Da o njihovi koristnosti, torej o koristnosti teh sprememb, prepriča široko javnost in da končno spremembe tudi uveljavi. V tem smislu prosim kandidata za predsednika vlade, da ob priložnosti njegove predstavitve državnemu zboru čim bolj jasno pojasni smeri njegove vladne politike. Spoštovani gospod kandidat za predsednika vlade, dr. Miro Cerar, spoštovane državljanke in državljani, gospe in gospodje. V času moje dolgoletne politične kariere sem opravljal različne visoke dolžnosti. Zato naj mi bo ob tej priložnosti dovoljeno oceniti, da se prav nobena druga po zahtevnosti in kompleksnosti dela ne more kosati z obveznosti predsednika vlade. Če kdo misli, da je to delo težko, se moti. V resnici je še veliko, veliko težje. Zato bom kot predsednik republike tudi s to izkušnjo še naprej na voljo predsedniku vlade za posvet in sodelovanje, če in ko bo tako ocenil. Svojih izkušenj ali pogledov mu ne bom usiljeval, še naprej se bo vedel tako, da bom storil karkoli, če bova ocenila, da na ta način lahko pomagam vladi in državi. Po letu in pol mojega dela in 2 vlad, s katerima sem sodeloval, javnost lahko vidi, da sem tako ravnal tudi doslej. S tem, ko verjetnemu bodočemu predsedniku vlade priporočam dobro sodelovanje, naj rečem še nekaj osebnih besed. Doktorja Mira Cerarja osebno poznam zelo, zelo dolgo časa. Zlasti kot pravnega strokovnjaka. Toda tudi kot zelo častnega človeka. Naj sem se z njim skozi dolgo vrsto let, glede kakšnega vprašanja strinjal ali ne, sem vedno cenil njegovo osebnostno dostopnost. Kdo bo ustrajal, da položaj predsednika vlade zahteva trdega in odločnega človeka in bo imel prav. Vendar pa tudi posluh za drugačno mnenje in odprtost za nasprotne ideje niso nič manj pomembne za vzorno vodenje te težke državniške dolžnosti. V prihodnjih mesecih in letih pa bo za uspeh vlade, ki jo bo vodil dr. Cerar, odločilno, ali bo prav on, kot predsednik te vlade, vedel, kaj, kdaj in kako želi kaj doseči, da bo torej slovenski politiki in državi dajal njeno jasno razvojno smer. Ne mislim, da je dr. Miro Cerar dobil tako široko podporo ljudi, ker ne bi vedeli, koga volijo. Ne.
Dr. Miro Cerar je dobil tako široko podporo ljudi prav zaradi tega, ker so nam hoteli sporočiti, zakaj volijo prav njega. Tu ne mislim na bolj ali manj programske podrobnosti, temveč na hotenje ljudi, ki ga svojimi značajskimi in političnimi lastnosti pooseblja dr. Miro Cerar. Spoštovane gospe in gospodje, zdaj, ko pošiljam v državni zbor predlog za izvolitev dr. Mira Cerarja za novega predsednika vlade, ne izrečem upanje, da bo deležen pričakovane podpore, da bo pohitel s predlogom za sestave vlade ter tako omogočil njeno čimprejšnje delo s polnimi pooblastili. Pri vseh teh zahtevnih nalogah, ki ga čakajo, mu zelo osebno, kot predsednik republike in si dovolim reči v imenu vseh naših ljudi, želim veliko sreče in uspeha. Spoštovani predsednik republike, spoštovane državljanke in državljani, cenjeni predstavniki medijev. Predsedniku republike se zahvaljujem za to čast in naklonjene besede. Vam, spoštovane državljanke in državljani, pa se zahvaljujem za zaupanje, ki ste ga naši stranki in meni kot njenemu predsedniku namenili na volitvah. Kot kandidat za predsednika vlade seveda čutim veliko odgovornost in se zavedam težkih nalog, ki so pred menoj, pred našo bodočo vlado, pred poslanci in nenazadnje predvsem nami, ki smo pred velikim izzivom, kako iziti iz te krize, kako to našo domovino, našo deželo in nenazadnje našo državo prenoviti na takšen način, da bomo zagotovili sebi, predvsem pa prihodnim generacijam, kakovostno življenje in trajnostni razvoj. Pri oblikovanju bodoče vlade bom storil vse, kar je v moji moči, da bo ta vlada kompetentna, da bo to torej v njej ljudje, ki bodo kos izzivom in nalogam in da bo ta vlada dovolj stabilna, da bo lahko zagotovila pot do tistih nujnih ciljev, ki si jih danes postavljamo kot neizogibne in ki jih vsi pravzaprav željno pričakujemo. Torej izhod iz krize, predvsem pa tudi povrnitev zaupanja v državo in nenazadnje tudi povrnitev medsebojnega zaupanja, ki smo ga v zadnjih letih v času krize v precejšnji meri izgubili. Kriza, ki nas je doletela, je v veliki meri tudi proizvod nas samih. V veliki meri smo se jo torej prizadejali sami tako, da smo padli na vrednostnem izpitu. Kajti če tudi se kriza kaže kot ekonomska, finančna, socialna in je nazadnje celo politična, je pravzaprav jedro in izvor krize v padcu vrednot. V preveliki meri smo pozabili na tiste vrednote, ki so nas Slovence krasile v zgodovini, na katere smo bili vedno tako ponosni. Vrednote, kot so poštenje, delo in nekatere druge. Hkrati smo seveda ohranili nekatere, ki nas zelo povezujejo, kot je denimo solidarnost, ki jo tako nesebično mnogi izmed vas izkazujejo ob vsaki nesreči, ob vsakem primeru, ko je treba nekomu priskočiti na pomoč. In zato ni naloga te vlade, ki jo bom sestavil tako, kot sem rekel, da nas bo pripeljala iz krize, samo v tem, da zagotovi finančno konsolidacijo, ekonomski razvoj, socialno državo, ustrezne izobraževalne, znanstvene in druge podsisteme, da torej gradimo na dobrem in zavržemo slabo in dosežemo tisto, kar si želimo. Ampak mora biti naš cilj, torej cilj te vlade, pa tudi naš skupni cilj tudi v tem, da se skupno dvignemo v naših vrednotah in da tako mi, ki bomo to državo vodili, kot tudi vi, ki nam boste lahko pri tem pomagali, storimo vse, da Slovenija spet vzpostavi družbo, kjer lahko sodelujemo in kjer je človek človek kot človek. Hvala lepa.
Hvala lepa.